prehajam na deveto. Prenehanje statusa grajenega javnega dobra na premičninah ID znak parcele 2854/68, 2854/70, 2854/72, 2873, 2470 in 2575. Prosim gospoda Jana Zeloška, vodjo oddelka za okolje in komunalo. Ja, dobro večer. Pač pred vami je v bistvu ta točka, deveta točka, skratka gre za prenehanje statusa grajenega javnega dobra na nepremičninah, ki jih je omenil v bistvu župan. Zdaj, lokacijsko gledano so ta zemljišča ob notranjski cesti, razvidno je pa iz grafičnih prilog, za katera zemljišča gre. Torej, ko se je v bistvu ta cesta rekonstruirala, so ob cesti ostali sicer v občinski lasti, torej ozki pasovi zemljišč, ki v bistvu jih že zdaj pravzaprav uporabljajo sosedne hiše. Tako da so, bi rekel, razlogi za ukinitev oziroma za prenehanje statusa grajenega javnega dobra pač izpolnjeni. Občina ima namen v bistvu to zainteresiranim sosedom ponuditi v odkup. Ena od zemljišč, torej če bi pogledali v bistvu v grafikah, je na stran 227, če dobro pogledate, v bistvu eno od zemljišč bilo, torej ne ukinjamo javnega dobrega, zato ker je v bistvu to javno dobro že bilo ukinjeno in v bistvu tudi že bila ta parcela temu lastniku sosedne hiše pač prodana. Tako da ostale so pa še teh sedem oziroma mislim, da jih je sedem. Ok, hvala lepa. Odpiram skupno prijavo na vprašanje in razpravo. Prosim za prijavo. Ker ni prijave, dajem na glasovanje predlagani sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra na premičninah ID znak parcela 2002-2854/68, parcela 2002-2854/70, 2002-2854/72, parcela 2002-2854/73, parcela 2002-2854/74, parcela 2002-2854/75 v predloženi vsebini. Prosim za glasovanje. Hvala lepa. Eno zdržano, ugotavljam, da je sklep sprejet. Zaključujem deveto točko.